ok, sem sprejela, da to je bila ena situacija v mojem življenju, na katero jaz nisem imela vpliva. Kar pa ne pomeni, da je lahko cel moj življenje tak, na katerega nimam vpliva. Ne? Se ti zdi, da delaš trenutno to, kar si ti? A veš, kaj je najbolj zanimivo? Da, ko pogledam nazaj, moja največja želja v življenju je bila imeti funkcionalno celico. Družino. Od nekdaj. Kaj je nekaj tazga, kar te je Marko naučil? Kako res živeti, pa kako uživati življenje, pa kako me trd brez pričakovanj. Pričakovanja so tista, kar razočarajo. S tem, da sem mogoče jaz njegov nasleden korak, krati bi pa tudi rada, da za njem ostane še več, kakor je zdaj. Če bi mu lahko nekaj rekla, Marko, to, zdajle, če bi bil on tle, kaj bi mu rekla? Največ, kar bo pa ostalo za nama obema, so pa pač te trije otroci in pol njihovi otroci. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelji, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast, hvala ti. Uživil bo gledal. Te ta stari komadi, Lil John in teda. Ja, dance pač. Vse je hudo, vse je tako doskrat rečem, upam, da se bo to vrnil, pa da bo naši otroci imeli poln klinec teh vseh virtualnih stvari, pa da se bo malo vrnil nazaj, ker mi je tako kar žal, da nimajo tega, ne? Da tako se dobijo, pa grejo ven, pa je žur, pa je party, pa se kamorkoli smo šli je bilo na koncu. Se tudi, ko smo pristali na koncu, ko nismo imeli kamor več za iti, smo šli v KMŠ, ja, koliko se šele tam dancali, ker je pač pol prešal tu in un DJ je pol itak na koncu vrtel, kar smo mu rekli. Tako je z unga prvotnega žura itak šlo v čist neki X. Ker so fuzle prijele. Ja, glih, to je bila fora, se mi zdi, unga lokala, da je bil tako mešano na žaru, pač kar shotil, vse je smel. No, vse sem imel. Ja. Ja. Ok, ja. Smo že štartala, ne? Vidiš, tako se zaštartajo naši podcast. Ja, nimaš kaj, stari. Ja. Spontanka. Ja, se prav. Nina Grilc, hvala lepa, da si prišla. Z veseljem. Velik ljudi, ki sem vprašal, koga bi imel, ne, ampak jaz sem eno cako naredil, jaz sem vprašal, koga bi imel na podcastu, samo mora biti ženska. Ne? Ker drugače zelo veliko moških predlagajo žensk, tako redko, ampak... Tvoje ime je tako, se ful velikrat pojavil, tako, kot sem ti tudi napisal, ne? In jaz nisem vedel točno, kdo si, je pa moja žena, ki sem mi povedal, tako je vedla. In moja žena je bila, je ful velik fan Grilo Genga in je tudi mene malo nalezla s tem, ampak ne toliko bordanjem, ok, bordat sem začel zaradi nje, pa zdaj pač nerealno uživam, v enem letu sem se naučil. To. Ampak te drug del, kako familija zgleda. Mi je bil tudi men pol to nekak manifestacija nekega vzora, kako bi rekel. Ne? Čutil sem samo eno pristnost, eno ljubezen, tako tudi, ko sem gledal Instagram itd. Ne? In se mi zdi, da tudi zaradi tega je toliko žensk želel tebe kot gostjo, ker izžarevaš verjetno za njih neko, nočem reči ideal, ker ne verjamem v njih, ampak nek lep vzor, mame, ženske, verjetno tudi podjetnice. Tako da bi se rad malo okoli tega s tabo pogovarjal, te malo bolj spoznal, tudi jaz. Ja, mislim, najprej ful hvala za vse te lepe besede in lepe stvari. Mislim, ful mi je tako, toplo mi je pri srcu vedno, ko slišem, da je vsem v vsem tem nekaj pozitivnega. Ker se mi zdi, da pač primarno se vemo, kdaj je bil prvi tist moment, ko sem nekak pač jaz ostala sama s tamalim in prva misel je bila pač res pravuno, ne, aha, zdaj smo imeli to popolno družino, ne, vse je bilo super, vse je bilo top in potem se ti tako čez noč v bistvu vse podre, ne, in kva zdaj, ne. In en tak moment, ko sem tudi jaz začutila, ok, v redu si, delaš neki prav, je, ko je moja ta srednja napisala enkrat pismo, pa mi ga je pustila, pa je gor pisala, moja družina je najlepša družina. Ne? In mi je bilo tako,
Ok, wow, pač oni ne vidijo, da se jim je tako vse podarali. Ja, se so zgubili eno ful pomembno osebo, ampak še zmeri vidijo pa kot to celico, kot neki ful lepga. Ne? In mi je bilo tako, ti smo zdaj pripopali tam na steni gor. In mi je tako un reminder vsak dan, da lej, tudi če ni vse v narekovajih perfect, ne, še zmeri lahko lepo pa dober. Kje si najdla moč? V tistih prvih trenutkih, ko se ti svet podre, meni se je, ko mi je oče umeril, recimo. Tako da bom velikrat mrolince danes verjetno doživel. Ni pač primerjave, seveda, ampak kje si najdla moč? Pa, a veš, da dan za dnem pa korak za korakom. Itak na začetku je, to sem že večkrat rekla, itak je tak šok, da se spoh ne veš v bistvu, kaj se dogaja. Ja še zdaj dostkrat rečem, meni se še zdaj zdi na momente, da se mi je čas takrat ustavil in da kar nekak stvari stojijo in da en dan se bo spet začel vse odvijati in bom prišel domov in bo tako, kada ni bilo nač vmesa. Ne? Včasih ful greš čez te faze, čez te momente. Jaz sem rabila vsak moment tega, kar se nemo zgodil, da čez ga videti, se staviti vse koščke v svoji glavi, zato da sem sploh lahko dojela, da je to res. Pogreš pa dan za dnem. Jaz sem vedela pač ena stvar, ki je bila, jaz sem mogla takrat je truditi. Ne? Jaz se nisem mogla se sest pa se sud, ker pač čez tri tedne sem jaz mogla tega otroka iz sebe manj spraviti. Ne? In tako da tudi vse ona pomirjevala, pa uspavala, pa vse tiste nekaj, če se tega navlečem, mislim, jaz sem bila sama s tremja, ne? Se pravi, ko bo novorjenček ustajil, moram ustajati, ne moram uspaval vzeti pa spati. Ne? Ja. Tako da, ne vem, toliko trezno vse zaradi tega, ko veš, da imaš tri otroke, tri mehne ljudi, ki se zanašajo na te 100%, ne? Ki te res rabijo, moraš ohraniti. Ne? Moraš zdaj kar... Pa malo sem imela tudi v mislih vedno, ok, če boš pustila, da te ta lukna pozavga vase, a boš res lahko ven splezala iz tega, ne? Moraš ostati gor, ne? Moraš ostati gor. S to lukno, ki te pozavga zase, vase, kaj je bilo tist, kar se ti je zdel, da ti definitivno ne bo koristil, če sprejmeš v tisti situaciji? To v bistvu, da nekak poveličujem tiste negativne občutke. Ne? Sej vsi vemo, da je pač stvar grozna. Tudi šla sem k ene dvema psihologoma takrat, pa se spomnim mene dotično. Je rekel, o Madonna, to je pa res grozen. O Madonna, to je pa res grozen. Se reka, jaz to vem, ne? Sej sem dosti realen človek, jaz sem vedela, kaj se je zgodilo, sem vedela, kaj to pomeni. Ne sem čustveno, ampak tudi živeti 20 let, tri mehne otroke, sam, ne, skrbeti za njih, omogočati jim življenje, vsaj približno tako, ki so ga imela. Ne. To so tako psihološko v bistvu ful naporne misli, pa ogromna odgovornost. Ne. Ti greš v to v dvoje, da se lahko tudi nasloneš ena drugega, da si pomagaš nekak par teh letih, ko smo mi, ne, v 30-ih, ne misliš, da se bo to kar spremenil čez noč, da boš ostal res sam z vsem tem na sebi. Ampak absolutno pa si nisem dovolila, da grem preveč v globino teh misli. Vedela sem, kaj to pomeni, vedela sem vse, ampak vedno sem probala pozitivne stvari vam vleči. Ja, sem ostala z mehnimi otroci, ampak, a ne, sem zdrava, lahko delam, otroci so zdravi, imamo stanovanje, nimamo nekih hudih kreditov, tako bo ok, a ne? Overall je še zmeri v redu, kljub temu, da ni. Ne? Ja, strana si šla od tega, da bi sama sebe videla kot žrtva. Veliko ljudi, ki ti hoče pomagati v težkih situacijah, te malo v žrtev daje, pa se jim malo smileš, pa uno, pa tretja. Ne? Ampak me ful veseli, da si slišala ta en glasek noter, ki mislim, da se pokaže parata res močen, takrat, ki je res težko. In to je en glasek, ki je uno vse bo v redu. Ne? Ker tega glasa, ki razmišljaš o takih stvareh, pa te je strah, ne, misli o teh dogodkih, ga ni, ker ga ne rabeš, ker se nič še ni zgodil. Ko enkrat se zgodi, pa svaka čas, da si temu glasku zaupala, ker je zelo blizu
unih 200 drugih, ki ti govori, vse se ti je podaril, kako boš to, kako boš uno, kako boš šli v šolo, itd. Kako bom jaz, a ne? Veš kaj, jaz vedno pravim, so stvari v življenju, na katere lahko vplivaš, pa tiste, na katere ne moraš. To, kar se je Maretu zgodil, res, jaz sem se pogovorila, jaz sem imela ena na ena z vsemi možnimi upletenimi ljudmi in vsi so mi rekli isto stvar, pač, če bi bila tam, če karkoli bi naredila, ne mogla spremeniti nič, ker je bila res situacija taka, da mu nobeda ni mogel pomagati. Ja, ja. In enkrat, ko sem to sprejela, ok, sem sprejela, da to je bila ena situacija v mojem življenju, na katero jaz nisem imela vpliva, kar pa ne pomeni, da je lahko cel moj življenje tak, na katerega nimam vpliva. Ne? Se pravi, vse ostale stvari, na vse ostale stvari pa imam vpliv, kaj bom jaz v tem trenutku naredila, kakšno življenje bom živela od tukaj naprej. In tudi jaz pa Marko sva si ustvarila vse sama, sploh on, od Mičkenga, on je začel bordati po 8 letih, iz BS-a je prišel v res svetovni nivo, nora, sam. In pač rekla, vedela sem, da tak življenje, ki se ga midva živela, kar sva si midva ustvarila, nisem hotla neke miloščine, pa da bi me ljudje gledali kot o Boga, ne? Ker midva nisva bila nikoli Boga, midva sva bila močna in sposobna in sva si veliko ustvarila skupaj in nekako sem rekla, veš kaj, ja, življenje nas je dal na ful veliko preizkušnjo, ampak to ne pomeni, da rabam poklekan zaradi tega. Bravo, ja. A kdaj čutiš njegovo prisotnost? Ja, na začetku sem bila ful okupirana s tem. Na vsak način sem hotela razumeti, kaj se je zgodil. Ni mi dal miru to, da kar si in pol te kar naenkrat ni. In na začetku misliš, da ga moraš malo manjka slišati, ne? Aha, zdaj mi bo kar tle zrava nekaj govoril, če ne ga ni. Pol pa sem si dovolila res prepustiti temu in imeti občutek, da odločitve, ki jih sprejemam, pa neka lahkotnost pri nekaterih odločitvah, ki jih sprejemam, pa mogoče kakšni koraki, ki jih delam v življenju, se mi zdi, da jih delam drugač, pa dost bolj umirjeno, ki bi jih mogoče prej in v bistvu to jemljam kot neko njegovo prisotnost. Wow. Te neke spodnji lejerje, ki niso tok, ja, ki niso glih, ne, zelo, ja, in your face, obvious, ampak so pa tam in jih je težko mogoče brati pa razumeti, ampak če se res prepustiš temu, jaz verjamem v to, da, ja, da je nekaj. Kaj niti ni, da razumeš, a ne? Če pogledamo, sej razmišljaš kle gor, čutiš blkane srce z dušo in če ti nekdo igra na strune duše, kako boš jih razumel, a ne? Ker verjetno v tistih situacijah, ki si, je neka entiteta zraven, ki ti ima tako odaro roko čez ramo, pa ti reče, no, pej, sej imaš to, dej. Ja, jaz mislim, da ta intuicija pa čustva, da jim damo čist premal kredibilnosti v življenju. V bistvu jim začneš dajati vse tisto, kar so, takrat šele, ko se ti nekaj mogoče tazga zgodi, ko si na nekaj res preizkušni. Ampak jaz mislim, da so tam z razlogom. In tako tudi moja Alaska, ta mejhna, ko Lučka zuni utripa, enkrat smo imeli, o, Lučka utripa, ne, mogoče je to dadi, ne. In ona zdaj vedno, pide dadi in gleda ono Lučko in čaka, da začela utripati. In tako, sploh mejhni otroci se mi zdi, da so ful dovzetni za te stvari. Ona razume, kdo je bil njen oči, kako je zgledal, kaj je delo. Nje je vse to jasno, ni v fazi, da bi spraševala, zakaj ga ni. Ona pač sam ga povezuje z drugimi stvarmi. Tako, tam je na slikci, aha, ko smo šli bordati za 23. novembra, dadi tudi boda, je govorila, ne, tako, dadi tudi borda. Oh, wow. Ona ne kaže tam, ona kaže tako, tle, ne. Dve, tri. Zdaj bo dve, konc bo decembra, ja. Ba je, da vidijo, da vidijo mistične zadeve, bitja, energije, itd. Otroci do, ne vem, drugega, tretjega leta. Ba je, itaka, ne. Yeah. Ampak neko raziskavo so delali, mislim, da v Ameriki, da dejansko, veš, kaj se te mehni otroci, ki tako malo mim tebe gledajo, pa začnejo smejati. Ba je, da takrat oni vidijo neka bitja, ki jih pač mi ne zaznavamo več pol. In energije in prezenco, ne. Tako da
legitli, lepo, da pač tudi pove to, a veš, ker večina jih drži to vseb, ne, otrok, nimajo potrebe potem, da nekomu povejo, ne. Ampak če ti pove, pa ne moram si predstaviti občutka, kako si se mogla ti počutiti, ker je dejansko to rekla, verjetno je, ne vem. Ja, mislim, včasih grejo tudi meni kot sine po koncu, ali pa ne vem, kaj reči, ali pa tudi ta starejša dva imata včasih kakšna vprašanja, ki v bistvu nočem jih jaz zapeljevati na kar koli, ne. Rada bi, da ona dva res same dva si nekako te čustvene stvari razlagata po svoje, tako kaj jih ona dva čuta, ne. Bravo, ja. In tako da moraš vedno pa malo manevrirati okoli med tem, kaj ti misliš, da je, pa da jim pustiš prosto po, da oni zase ugotovijo, kaj je, ne. Ampak ja, mislim, sigurno so ti mičkeni otroci ful odprti za take stvari, no. Všeč mi je to, kar si rekla, da jim moraš pustiti, da sami neke zadeve odkrivajo pa to. A si ti, ko si odraščala, ko si bila majhna, imela možnost biti torej svobodna iz tega vidika, da si lahko čutila, kar si čutila itd. Pa da si to prenesla polno otroke ali... Jaz mislim, da je bila takrat sploh kultura mogoče malo drugačna, ko smo mi odraščali. Bolj je bilo, mislim, da so razlike, veliko več starši mogoče tu zdaj vemo, malo bolj se izobražujemo na kakšnih stvarih. Včasih se mi zdi, da so naši starši šli bolj za tem. Tisto, kar oni mislijo, da je prav, tisto je prav, ne? In po tisti neki logiki, to, kar sem se jaz naučil, za tem, kar jaz stojim, to moram vate prenesti in boš to ti nesel naprej, ne? Zdaj mislim, da je malo drugače, ne. Zdaj smo se razvili nekje do tega, da smo sposobni naše otroke tretirati kot individualne ljudi, ne, ki imajo svoje potenciale, svoje želje. Mislim, da tudi v šolskem sistemu tako dostkrat jaz pač rečem mojim otrokom, ja, se so ocene, ja, se je super, da se trudiš, da je uspeh, ampak trud se tam, kjer imaš občutek, pri tisti stvari, ki imaš občutek, da te veseli, pa tam, kjer si dober. Tisto, kjer pa vidiš, da ti ni, pa pač nared. Tam je meni, ne rabiš biti najboljši, tam, kjer ti ne paše biti najboljši. Ne? Neguj tisto, kjer veš, da ti je fajn. Lepo. Jaz sem eno zanimivo debato z enim gostom, klele, in sicer sva se v jezi pogovarjala. Ne? In kako kot otroku so nam, tudi seveda starši še zdaj, ne pustijo jeze. Čutiti, ne? Med tem, ko je to lihtko čustvo kot sreča, kot ne vem, žalost in teda. Ampak samo, ko si pa jezen, to pa ne biti, ne? Ne biti jezen. Kle imaš bombonče, kle imaš liziko, bod vesel, ne? In kako to pol, ko smo starejši, kako to prenašamo v neke vzorce odvisnosti tudi, recimo, ne? Da konstantno nekaj rabaš, da te umiri, a ne? Pa veš, ko folk prav, ja moram na en čik, koliko sem živč, ne moram na en čik. Ja. Ne greš na lizi, ko greš na čik, ne. In mislim, da lih to, kar ti delaš tudi, kar si zdaj jo zavestila, mi je ful všeč, da otrokom pustiš čutiti vse, ves spekter emocij in si samo tam za njih, ne. Da definitivno jim pomagaš z pol, ki so starejši, ki sami svoje odločitve sprejmejo, kako reagirajo na določene zadeve. Kaj misliš? Ja, sigurno. Mislim, se vsi delamo lapsuse, ne? Se nobeni popoln. Se jaz imam tudi včasih slab dan, pa pol grejo spat, pa si mislim, oh, danes nisem jim dala dost, ne? Tako imam občutek, nisem jim dala dost, ker so tudi trije in pol vidim, ker se prav borijo se za pozornost, ne? Tako da sigurno daleč od tega, da bi tudi jaz vsak dan naredila vse prav. Ej. Definitivno, ne. Ampak ljudje, sploh pri temu, da ne pustimo otrokom do čustev, se mi zdi dostkrat povezan s družbo okrog nas. Sploh tako, ko živimo v mestih pa to. Ne? Zdaj, če je jezen doma, bo jezen tudi zunim. Pa bojo ljudje to videli in kaj si bojo mislili in kaj bojo rekali. No, boh ne dej, ne. Jaz imam občutek, da če bi vse te ljudi dal tam na en hrib gor, ki ni nobenega, da bi bilo pol manj tega. Ne to, ne uno, ne tretje, ne četrto. Ne? In da je pozornost na napačnih mestih. Premal pozornosti je dejansko na otroku, pa na temu, da se poglobimo v to, zakaj, pa kaj on v tistem momentu razmišlja, pa da mu daš en prostor. Preveč pozornosti je na vsemu kaj si bojo mislil? Cluster F, jaz temu rečem, kaj je okola, ne. Ne, kaj recimo otrok, ki začne jokati na letalo, ne. Instinkt pač, mislim, je, kaj si bojo zdaj mislil, koga sem zmotil, koga sem zbudil, itd., ne.
Medtem, ko v bistvu se otrok ne dela to za nalaž ali pa kar kola, ne. Takrat neki rap in ja, ok, tako je, a ne, deal with it. Medtem, ko če ti avtomatsko greš gledati na druge, je pol si ti živčen, je otrok še bolj živčen in nekako ne moreš rešiti situacije. Ja, sploh moja, ta najmlajša, jaz vedno rečem, da ima ona karakter za 16 otrok. Kaj pa horoskopo? Strelka. Hvala. Ma, res ima močen karakter, tudi izraža se zelo intenzivno. Nekaj časa sem rekla, mogoče je to zato, ker ko sem bila tist zadnji mesec z njo noseča, sem toliko v sebi držala vsa ta čustva in pa, ko je ona vam prišla, zdaj ona projecera krat dva, ne? Vse to, kar sem jaz vseb noter držala. Ampak nasplošno je pa tudi tak karakter. Ona da ven. Ona nima, po moje ne bo imela nikoli dlake na jeziku. In vedno rečem, kakor je zame, pa za ta starejša dva včasih to izziv, je pa sigurno nekaj, ki bi pa vse rada negvala. Ne? Mm-hmm. Ki bi vse rada uhranila to, ker pač to ona je. In se mi zdi, da že v zelo zgodnih letih lahko v bistvu otroka hitro zatremo in v bistvu zatreš tisto, kar je in pol nekje v mesecu on probava to vendeti, ampak pol ga može učiti socializacije, pa to, pa zmer bolj se to krč in pol nekje on to potlač noter in ni do konca izoblikvana osebnost na nek način. Ne? Ja. In tudi to, da jim omogočaš po tvojemu Instagramu, vašemu Instagramu sklepam, ogromno ene izkušnje. Pa potovanja, pa sneg, pa uno, good feel, vibe. Tudi to jim pomaga pola, ne? Ja. Da niso konstantno ujeti v neke okolje, nad katerim ti nimaš neki vpliva, koliko so svobodna, ne? Mm. Iz kje ta želja po potovanju? Je to še nekaj, kar sta z Markotom tudi delala? Ali? Ja. To smo mi imeli zelo izrazito, no? Pač mi dva... V bistvu je bilo tako, da ko sem midva z Markotom začela, jaz sem živela takrat še v Londonu, tam ni bilo glih za bordat za njega najboljšne, on je tekmoval, je res ogromen potvoj in so se zelo malo videla. Ne? In pol sem rodila Maxa, sem rodila Emo in je bilo tega še zmer veliko. Ne? On je odhajal, jaz sem bila nekako doma s tamalimi velik. In pol v eni fazi je dal on Maxa na sneg in pol je dal še Emo na sneg in pol je bilo tako čak malo. Ne bote zdaj vi sami hodili okoli, jaz sem pa kaj doma, ne? Saj kaj, noč, grem še jaz na sneka, ne? In sem se pa še jaz naučila bordat. Zemo skupaj v bistvu. In to je bil naš način življenja. Hodati okoli, bordat, ampak biti skupaj. Se pravi, za nas dom nikoli ni bil prostor, ampak je bila ta naša celica, pa gore. In takrat, ko je Marko umrl, sem rekla, ene stvari, ki ne bom dovolila, meni je vse en kaj bojo moji otroci počeli, ko bojo veliki daleč od tega, da so kadarko razmišljala, da bo kjer od njih pro-border. Mare še celo rekel, upam, da ne, ker je pač res to intenziven življenje, ne? Ampak si pa želim, sem si pa res želela v tistem momentu in si še zmeri želim, da to ohranijo kot ta občutek domačnosti, ja, pa varnosti, pa te lepi spomini. Da ne glede na, na to, kje bojo, kaj bojo počeli v življenju, si bojo vzeli bord, šli na goro in se bojo počutili doma in pomirjeno in to je to. In kjerkoli, ja, ne, kjerakoli gora. Pa pač to, da v bistvu spotvani dobijo neko širino različnih kultur, pa tudi tega, da se znajdejo v življenju. Max ful prevzema ženih stvari tako, ko se pelemo 10. Ko se pelemo z avtom, navigacija njegova, moja orientacija je katastrofalna, tako da hvala Bogu, da je ono temo. Dobar. Na letališčih, že točno ve, ne, pač kje pogleda tablo, kjer let, povezave, koliko imamo časa vmes. To res ne jemo prepuščan, zato, ker se mi zdi, da mu to veliko pomeni. Ja. Da ima neko ulogo znotraj družine, pa vseh teh potovanj, pa hkrati tudi v bistvu, da se znajde, ne? Da je samostojen. Se pravi, tukaj je samostojen, tu tema ratuje samostojna, opaža ta stvari, res jim da to nekaj. No? Kaj bi rekla, da je po tvojem mnenju itak razlog, da ratujejo tako samostojni, tako, kjere odločitve misliš, da so bile ta prave? Glih to, dati jim funkcijo znotraj družine, aha, neko prav njihovo funkcijo, ki oni lahko razvijajo, dati jim manevrski prostor, da lahko raziskujejo
da lahko delajo napake. Mm-hmm. Pri nas je res moto to. Narediš napako, ni panike. Mm-hmm. Z napak se učimo. Valjda, probaš, da niso prevelike, a ne? Ampak v osnovi pa, lej, napake so ok. Tako da pač ja, probam jih čim več, kakor lahko opazovati. To so trije zelo individualni karakteri. Res, čist drugi ljudje. Vsak rab čist nekaj svojega. In pač se je zato treba vzeti čas. In dostkrat, ko grejo spati, odpremljevam stvari, ki so se čez dan zgodile, pa probam umestiti to v te njihove karakterne stvari noter, da vem malo, kje smo, ker valjda se tudi se razvijajo in se spreminjajo. Ne? In bi bila rada tudi v toku s tem, zato da vem, kako s tem delati. Mm. Kaj pa, koliko pa časa imaš zase? Pa jaz jemljam kot čas zase, mogoče, ko grem športat sama. Se pravi, ko grem ali v gym, ali na šmarno, ali sama s kolesom, karkoli. To si vzamem kot čas zase. Sigurno, ja. Meni ta šport pa ta aktivnost mi res ful da, tako psihično tudi. Ja, ja. Ker čutim tako, če en teden, 10 dni recimo ne bi nač športala, se mi začne posod nabirati in tenzija in razmišljati začnem stvari, ki jih nočem razmišljati in tako da recimo, da je to zaenkrat čas. Hudo. Moj. Ja, mislim, veliko ljudi, s katerimi tudi jaz delam, pravo, da imajo problem z overthinkingom. Ne? Mm. Ampak, če dobro pomisliš, ni problem v overthinkingu, ampak v temu, da delajo premal, da so premal v fizičnem telesu. Ne? Ker, kakor si ti v mislih preveč, misli rešuješ z več mislimi in ne moreš rešiti, ker v trenutku ne moreš biti, če se ne čutiš. Mm. Pri športu se čutiš. Si v dihanju, si v koraku, si mišice začutiš, neko pot imaš, kamer greš in je pozornost tudi druge. Ne? Tako da, ja, za ene je to meditacija, tudi velikrat rečejo šport je meditacija, ne? Ampak tako mi je zanimivo, da se tudi pri tebi ta potrditev kaže v športu, ker ni šport sam, da už ti ne treniran, ampak tudi psihično ti pomaga. Ne? Jaz stojim za tem, da sta psiha pa telo toliko povezana, da dajemo čist premal pozornosti na to. Mm. Če mene vprašaš, jaz mislim, da bi mogel biti del psihoterapije tudi fizična aktivnost. Ja. Ker je toliko prepleten eno z drugim in res ljudje se ne zavedajo koliko. Ja. In tudi pa nočem zdaj tukaj moški, ženske, karkoli deliti, ampak jaz opažam pri mladih moških, ne? Ker problemi ratujejo samo zavestjo. Zdaj eno je, da je vse takoj na dosegu, se narabijo baš nekaj potruditi. Drugo dejstvo je, ki sem ga zanjš tudi prebral, da 60% samskih moških ni pristopil do ženske v letošnjem letu. 60%, a ne? Ja, zato ker imajo vse Tinderje pa Instagrame pa to, ne? No in vidim, da pri velikih fantih, že ko jih daš v fitness ali pa saj neko fizično aktivnost delati, se začne ta mindset spreminjati. Ker naenkrat so bolj socialni, so bolj, imajo sebe rajši teda. Ne? Tako da dejansko prva stvar, ki je, če hočeš pač po moje kot mlad moški, zvišati svojo samozavest, je pa jih trenirati. Pri ženskah se mi zdi, da je pač trening res mogoče malo bolj tudi povezan s psiho, pa ta čas zase, a ne? Sploh, če imate družino. In je pomembna komponenta, ampak že kle vidiš dejansko pomembno športa več kot samo pač fizično telo, ampak tudi psiha. Ja, jaz mislim, ker tudi dosti ljudi takoj mislijo, ok, se pravi, zdaj moram iti v gym, zato da bom dober zgledu, da sem dober počutil. Ne, sploh ni to fora, ampak jaz mislim, da kad ti začutaš svoj telo, kad začutaš svoje mišice, kad se ti vsi te obtoki začnejo drugače v telesu delati, da je to v bistvu to, kar je. Jaz ne grem v gym, pa prijem domov, pa gledam, kakšno ritmam. Sploh ni v tem fora. Jaz pridem iz gyma, pa se res dobro počutim. Mm-hmm. Pač moj telo je zadihu. Ja. In mi da to tudi neko, ne vem, nek prostor v glavi, no. Ne vem, kako bi se drugače izrazila, ampak prostor, da malo drugače tudi organiziram svoje misli. Da ni samo natemperan vse z nekimi mislimi, ki so pač čist proste. Ja, ampak take hitratajo, neprijetne, negativne, a ne? Moraš, se pravi, mora telo tudi delati, no?
Mora se tudi prekrvaviti, mora tudi nekaj se dogajati s telesom, da tvoja glava lahko normalno funkcionira. Ja, ja. Tako, kot vedno pravim za nas kreativce, mora biti čas, ko gledaš v luft, zato da si lahko kreativen. Kar se pri meni zdaj mogoče pozna, ker nimam tega časa, toliko, ko bi ga mogla imeti, ampak ja, ta čas, gledaš v luft, surferi tudi gledajo valove po 5 ur, prej in gre surfati. Ne? To je ta, to je del tega. Ne? In tudi pač telo rap. Ja, res, to si fulor povedala za kreativo. A Rick Rubina poznaš? Rick Rubin, producent. Ne. Čisto trgan tip, ne? Geni, ne vem, komu vse je produciral muško. Je rekel, jaz večino svojih kreacij naredim tako, da ne delam nič. Ja, ja, ja. Jaz pustim, da muška pride k meni. In ko jo začutam, jo grem manifestirati. Se zato je ta povezava, se mi zdi doskrat s tem, da dobiš najboljše kreativne ideje pod tušom, ne? Ja. Ni fora tuš, fora je, da tam nič ne delaš. Točno to, ja. In zdaj, če si še ženska, pa si po tušem pol ur, je to en prostor, kjer lahko mrskej pride ven kreativnega, ampak ja. Ja, ja, a pa sprehodi, kakšni dobri, ali pa tako, mislim. Ja, ja in tudi recimo za Žbetom, ne, on je filmmaker in kot filmmaker dejansko, če si ti skozi zaposlen s tem, da moraš nekaj razmišljati, pa pisati scenarije, pa to, koliko si lahko ti dejansko kreativna, ne? In lih zato pač je meni bilo ful pomembno, da sva mi dva pričakovanja uskladila tukaj in sva rekla, veš be, tudi, ki ti nič ne delaš, je good, a ne? Ne rabiš čutiti takrat krivde, da bi nekaj mogel, ker ti bo to ubilo vso kreativo, ko jo boš sposoben sproducirati v naslednjem mesecu, a ne? In sploh, če si fan od Kobeja, Bryanta pa Jordana, ne, kjer je ta mindset uno tako outwork everybody, je to veliko težje narediti. In se mi zdi, da zato tudi sploh, če sodeluješ z ljudmi, ki so kreativci, je zelo pomembno, da jim pustiš prostor, tako, kot si sama tudi rekla. Ne. Ja, pa tudi se glih to je, pričakovanja družbe so ful velika. Glih zaradi tega, ker pač mi imamo eno sliko, kaj je na zuni, a ne? Ja. Nikoli pa nimaš popolne slike, kaj je vse v zadi. Ti imaš lahko enega človeka, ki doseže ne vem, kaj vse, ampak ni nujno, da je on to dosegel sama. Ne? Ma verjetno support za to, za tisto, za tretje, za četrto. Zato tudi jaz doskrat se prečem, ok, da je chill out, v redu si, tudi če danes nis naredila ne vem kaj, vsen pač si ti, pa trije otroc, pa pač vsi projekti, ki jih imaš, ne? Ni tle zdaj še varuška, pa kuharca, pa 15 babic, pa detkov, pa ne vem kaj. Ne? Tako da pač mislim, da je treba nekako tudi realno sliko sam pri sebi imeti. Ja, sej super, da smo angažirani, pa da imamo cilje, krasno, pa da radi delamo to, kar delamo, ampak vsen je pa tudi ok, če ne narediš kakšen dan nič. Ne? Koliko se ti zdi pomembno to, da si prijazna do sebe? To je ful zanimiv, da fula, ne, valjda. Jaz svoje otroke vzgajam že od mejhanga. Koga imaš najraj? Sebe. Od mejhanga. Imica to ve. Vedno. Koga imaš najraj? Tebe ima. Sebe. Pa tebe, mami. A ne? In pri nas je bilo to vedno moto. Najprej sebe, pa pa vse ostale. Ja, tudi en pogovor, prejšnji podcast po moje. Odnos, ne? Kako je to kot odnose v slabih, če vemo, kako bi dober odnos mogel zgledati. Ne? No in mi je Matej rekel, zato ker večina ljudi nima dobrega odnosa s sabo. A ne? Ker ni te samo iskrenosti pa ljubezni, ki se jo lahko sami sebi namenijo. A ne? Ja, in vpliva sploh tudi pri puncah, se mi zdi, kako ženske gledamo same sebe. Pa kakšno to energijo izžarevamo, to res iz lastnih izkušenj pa to vem, koliko gre to naprej. A ne? In se spomnim, ne vem, tudi, ko sem rodila, pač otroca, otroca, ne, pa mi je ima kdaj rekla, a si spet noseča, le kašen trebušček imaš, a ne? Sem rekel, veš, kva, super sem, le kašna bomba sem, top sem. In gre to, pač, ne, ona pač to povzema, ona vidi, da pač jaz sem ok s tem, kako je in zgledam in s tem, kar delam in je ona tudi ok. Kako pač ona zgleda in ko ima kakšne pomiselke glede kakšne stvari, se pač pogovoriva in... Kaj bi bil en svet ali pa neka modrost, ki si jo pač ti sama odkrila v življenju itak, ki bi jo lahko vsaki ženski, rečva, predala zdajle, ki je tep tako najbolj koristila oziroma ti korist, recimo rečva, mentalnem zdravju? Wow.
Modrost, ki ti najbolj korist mentalnemu zdravju, pismo. Nekaj, kar delaš, nekaj, kar verjameš, nekaj, kar živiš. Kaj je bilo tazga? Jaz predvsem živim z neko mentaliteto, da ni potreben, da je vsak moment splaniran, da imaš cel življenje, da ima vse nek namen, nek plan, neki ne vem kaj. Jaz mislim, da ima življenje svoj flow. In če se mu prepustiš na nek način, te ful lepo pele. Tudi, če so vmes bumps, pa padaš globok dol, lej, ki si najnižji dol, greš lahko itak sam še gor. Sam, jaz mislim, da je dobro, da se malo prepustiš. Sej, ok, zdaj, če greme v Ameriko, valjda, da moram splanirati, ne? Ampak je pa tudi ok, da se kakšne stvari sam zgodijo. Pa jih sprejmaš, da se ti sam zgodijo, pa jih pozaugaš v svoje življenje, vzamaš nekaj iz tega ven, se nekaj probaš iz tega naučiti, pa greš naprej s tem skupaj. Ne? Da ima vse svoj timing, da ti vesolje da točno tist, kar v tistem trenutku rabaš. Ne? Vse ima nek svoj namen, vse ima nek svoj flow, tako da jaz ful grem za tem, da se je treba temu tudi prepustiti. No? Hodo. Jaz sem v flowu slišal en lep rek, in sicer v angleščini je, ampak stress is thoughts without control, flow is control without thoughts. Top. Ne? Ja, a si slišala? Ne. Ne. No, in mene je kar zadel. Ja. Ker dejansko res takrat, a veš, kaj pač si v flowu, no, se je tudi verjetno, kaj bordaš ali pa kaj nekaj kreiraš. Pač nimaš feelinga, da se karkoli dogaja, kaj noter, kakšne misli ite, da samo pač točno, kaj da bi neka notranja inteligenca prevzela volan in rekla, da gremo mosem, ti si tako, hudo, pelme, ali? Ja, vidiš, zanimivo je tudi, da smo se pogovarjali na Norveškem, sem bila par mesecev nazaj in je bil Markus Cleveland tam, to je en full hood border in ga je en vprašal, pa ti sploh veš, kva delaš v zraku, kaj to krotaci, ne? Pa prav, se do neke mere, ja, pač splaniram, a ne, ampak ko pa grem, je pa flow, je pa feeling. A ne? Jaz imam v bistvu, ko sem tokrat ponavljal stvari in to, je feeling, kaj bom naredil. Ne toliko izračun obratov. A ne? In se mi zdi, da veliko takih stvari v življenju, no tako. Pa še ena stvar, ki sem se jaz naučila, no, je pa, da so pričakovanja tista, ki razočarajo. Aha. Se pravi, manj, ko pričakuješ od drugih, manj možnosti je, da boš razočaran. Ja. Tako da, to je tudi nekaj, ki... Ja, ta je tako tudi na moji listi na vrhu, pri vrhu. In pričakovanja, dejansko vse, kar se ti pol zgodi lepega, kar nisi pričakoval, je pač pozitivno presenečenje. In si konstantno lahko uno, wow, kaj mi life vse daje, ne? Tem, ker v trenutku, ko imaš ti neka pričakovanja, si naredil pogodbo sam s sabo, da boš nesrečen, če se to slučajno ne zgodi. A ne? Se, jaz mislim, da je to tudi v partnerstvih doskrat stvar, da v bistvu ljudje sami sabo niso zadovoljni, niso srečni, iščejo nega rešitelja, v tem primeru svojega partnerja, imajo visoka pričakovanja do tega, kaj bo v bistvu ta človek njim doprinesel v življenje. Bolj, če se to ne zgodi, a ne, so razočaranja ogromna in potem te občutki razočaran sledijo v pač razpade ves in podobne stvari. Ne? Jaz mislim, da to tudi vedno probam svojim otrokom dopovedati. Ima veze, kaj boš v življenju počel in nima veze, na kakšen način bo živel, ti moraš biti zadovoljen sam sabo pa svojim življenjem. Pa vse, kar bo noter prišlo v to, bo pozitivno, ker itak blečeš pol nase stvari, ki ti paše. Tudi sploh v partnerstvih je močna, ker veliko ljudi projecira svoje probleme na partnerja. Ne? In ko partner naredi to, kar sami zase vejo, da morajo popraviti, je mal svoj drek spucati, pa se zahvaliti, ko nekdo nekomu nastal ogledalo za to, ker se obnaša kot otrok še vedno, ki išče pozornost, pa drug zna to sprejeti, se sam lepo
jaz to sam skozi svoj odnos z Ano, mojo ženo, vidim, kako sva rastla skozi leta. In vedno se je rast zgodila in za me in za njo, ko si sam pre se refleksijo naredil in sprejel kritiko. Ne? Ker sva oba ogna, a ne? Sva močna karakterja in to, kar se je klešnal, se je klešna. A ne? Kaj boš ti meni, kako jaz to? Ne, jaz sem v redu naredil, ti imaš narobe. Ne? Pol, ki začneš na sebi delati in hvala Bogu, da ti to otroke učiš že pri malih letih, na svoj način. Ne? Veliko manj je pol placa za te toksične zadeve pa misli, ker če imaš ti ljubezen v sebi, je lahko sam daš. Ne? In da te nekdo nauči akumulirati ljubezen, stari, ki prije čez, da jo ti daš, je lahko daš brezpogojno, brez pričakovanj. In dejansko jim delaš eno zelo veliko uslugo in tudi vsem mogoče, ki to poslušajo, pa imajo otroke, pa bojo rekli, ok, v redu. Mogoče pa jim dam lahko malo več prostora, da zajebejo, a ne? Ja, jaz mislim, da imamo še manevrskega prostora vsi. Sej tudi partnerstvo, itak ti sprejmeš v svoje življenje nekoga čist iz drugega okolja, iz drugega gnezda, z drugimi navadami. Vedno je prilagajanje na nek način, ne moreš se navadati na drugega. Jaz sem Marko to spoznala, ker sem bila stara 23, jaz sem bila tudi pač una frrr posoče, a ne? Pa malo London, pa malo to, pa malo uno. Se midva sta tudi imela ful preizkušnje, ne? Pa sta prišla dva otroka, pa sem jaz mogla prijeti nazaj v Slovenijo, pa je on naprej furu karjero, pa kako zdaj njega podpirati, pa imeti družino, pa so te zunani dejavniki, ki v bistvu lahko negativno vplivajo. Ampak v eni točki pač, ja, imaš uno razsvetljenje ali kako ne temu rečem, oziroma res ugotoviš, kaj je tisto, kaj je najbolj pomembno v življenju, kaj je tisto, kar ostane. Jaz to v bistvu, s tem, kaj se je Marko to zgodil, sem videla, kaj ostane. In jaz, ne vem, mesece sem hodila v njegovo omaro in kar iskala nekaj. Pač pa spoh nisem vedela, kaj iščem. Iskala sem nekaj več, da bi lahko ostala za njem. Kaj bom zdaj najdla tam v Mari en del njega, ki bo tako, oh, jes, tle je. A veš, ni, nič ni bilo. Barton majce pa hlače pa en kup superk. To je to. In kar pa je ostal, so pa spomini, ti video, ti pa slike, ki jih imamo, ampak največ, kar bo pa ostal za nama obema, so pa pač te trije otroc. In pol njihovi otroc. In vse to, kar mi dva implementirava v njih, bojo oni naprej dejali svojim otrokom in oni svojim otrokom. Se pravi, nekak najne misli, najna ta dobra energija, vse to bo ostajalo še ful naprej. Jaz mislim, da si ti po omarah pa posod iskala nekaj, kar si na koncu najdla oseb, kamer mogoče takrat v tistem trenutku še nisi čist znala pogledati. Ja. Ti je pol življenje dal možnost, da se to naučiš in iz tega ven zdaj sije vse to. Vsaj po mojem mnenju, no? Ker se čuti, se začutiš človeka, če se malo pustiš reprogramirati, pa bitje, ne, 1.0.1.0 programček. Ne? Ja. In ja, se začuti že čez slike vide neko to pozitivno energijo, ki se ljudje sprašujejo, kako. A ne, od kje. In zato te po moje tudi toliko ljudi hotel slišati, ker dejansko se skriva ogromno ene modrosti v bolečini. Če ti to bolečino, ko ti to bolečino predelaš, pa jo na vzven obrneš kot en žarek svetlobe, skozi otroke, skozi sebe. A ne? Ja, zanimivo, da si rekel obrneš, ker to tudi doskrat razmišljam, da sej ta bolečina ni nekaj, ki zgine, ne. To je v bistvu, pride, pa grem, pa se malo nazaj potegne, pa včasih jo je več, včasih jo je manj. Bolj se mi zdi, da je to nekaj, kar se naučiš skozi življenje delati s tem, pa obračati, točno tako, kot si ti rekel, obračati v bistvu to kuglo iz une plati, ki boli v nekaj pozitivnega, ne. Tako, kar nekozneva energija. Neka ja. Mora iti, neka mora iti, ne. Ker ti zadržuješ v sebi, takrat ni dober. Ker čutiš, da je neki mora iti ven, pa ne znaš, da je ven. Ne? In zato je treba spustiti pol tudi na drugo stran. Ne? Je pa res, da ja. Sem doskrat pomislila, tudi ene par žensk, kar neki žensk mi je to napisal, da vejo, da je hudo, ampak da moram biti hvaležna, da sem to sploh občutila pa imela, ker veliko ljudi tega nikoli nima možnosti čutiti. Ne? Wow.
In sem se doskrat zamislila in sem rekla, ja, itak, da je bilo čist premal, itak, da bi imela 15 tisoč let tega. Ne? Ja. Ampak je pa res, ja, pač toliko intenzivno ljubezen, ki sva pa toliko neka posebna čustva, ki sva razvila midva en do drugega, res mogoče nima možnost v vsakem življenju vsak občutiti. Ne? Hmm. Kako ti to vidiš, je tist, kar te ploh pomaga ali pa te na konc dneva lahko cesuje. Ne? Hmm. Če ti v tem vidiš hvaležnost, te bo vedno polnil. Boš vedno vesela, bojo vedno solze pršle, ja, ampak boš imela nek občutek, da se pucaš. Medtem, ko se mi zdi, da če nimaš izkušen, če ne začutiš ta prave ljubezni, če konstantno živiš za zidom, a sploh živiš. Ja. In je prav, da se o tem več pogovarjamo, da to večkrat pride ven, da ljudje pač dojamajo, ok, z mojim partnerjem ni nič narobe, z mojimi otroki ni nič narobe. Jaz imam problem, ker ne vidim ta lepe stvari, ker ne vidim hvaležnosti za to, kar imam. Ne? Ampak vse te življenje nauči. Vsazga na svoj način. In žal so pa eni, ste pa eni, ali pa ne žal, te, ki boste pa naučili še mrskoga drugega s tem, kar se vam zgodi. Veš, to je bila pa ena zanimiva stvar. Ne? Marko je bil ekstremno dober v tem, da je razvijal svoje življenje spontano, tako da je vedno doprinesel neki čist novega, neki čist fresh, neki, ki so bili vsi tako, kva, jaz bi tudi to, ne? V vsaki fazi v njegovem življenju. In on je bil res tist človek, ki je vse nas okrog njega naučil, kaj to pomeni živeti. Kaj res pomeni živeti življenje, pa uživati vsak trenutek, pa res, res uživati v tistem, kar počneš. In prav se spomnim, ko je on umrl in smo imeli en pogovor z vsemi temi izbordanja in so rekli, joj, pri njemu je bilo vedno tako, vsi smo pričakovali, kaj bo zdaj naslednjen korak. Ne? In potem je rekel, veš Nina, mogoče si pa ti njegov naslednjen korak. Pač. Zdaj me je pa stresala. In v tistem momentu, ja, je mene tudi, se nekaj tako, shit, ja, ne vem, mogoče pa res. In pol še otroci. In pol še otroci. Ja. Jaz recimo sem velikrat v vizijah sebe videl kot nekoga v odspredju in to, ne, in da bom naredil pozitivne premike na svetu. Ker sem dubil otroka, zdaj pred kratkim, nisem več jaz ta glaven v teh nekak vizijah in vedno v meditaciji se mi to zgodi, ne, vidim. Ali je to plesen nastop, ali je to kitara, neki, kar ona dela, čeprav ne vem, kako zgleda nič, jaz solze mi tečejo od sreče, ne, čutim, kako sem že zdaj ponosen in bom ponosen. In dejansko, če tako pomisliš, a ne, neka more iti energija. Ne more kar zginti, pa te ni več. Nekam gre. In ja, jaz mislim, da ima prav. Ben ne ve. Ne vemo, ampak jaz sem se čist prepustila temu, da vsem pa verjamem. Tako, ja. Da nekam gre in da jo čutiš, če si dovoliš čutiti. Ja, ja. In vsaka duša prije po svojo izkušnjo, ne? Ja. Njegova je bila taka. Veš, mene so tudi otroc, se mi zdi, da eni ljudje smo sploh zelo dovzetni za to. Moj najstarejši, že ki je bil zelo mejhen, me je vprašal, vem, da ne vem, mene tri je bil star, pa nismo se takrat o teh stvarih pogovarjali, res ne. Pa rekel, mami, a ti misliš, da boš v naslednjem življenju še moja mami? Wow. Sem bila tako, kakšno so to zdaj vprašanja, veš, kako sploh zdaj iti v to debato spet, nočeš implementirati neke svoje ideje v njih, ampak ja, ja. Tako, odkje zdaj to vprašanje, zakaj je? Take zanimive misli, dosti se tega spomnim, no, zdaj, teh njegovih vprašanj, ki je bil mejhan, pa tudi zdaj, ki se malo pogovarjamo o temu, da ohranjamo neko realnost, ampak še zmeri se dovoljmo čutiti. Ne, te. Se veliko pogovarjate? Ja. V stroci, ja? Zelo veliko, ja. To je tudi en tak pozitiven plus vseh teh poti z avtom, recimo, ne, ki se pelemo 7 ur nekam, res se veliko pogovarjamo. No. S čim se ti ukvarjaš? Aha, ok, imaš isti problem, kaj jaz. Ja, težko povedati, kdaj, ne? Ja. Mislim, sem drugače vprašal, kaj kreiraš? Video vsebine, produkcijo,
sva imela z Marko to tudi svojo, pa jo probam zdaj malo živeti. Drugač pa v koru znotraj sem pa glasbenica. Oh, wow. Ja, sem se pa s petjem ful dolgo ukvarjala. Sem tudi to sem v Londonu tudi študirala. Nekak, ja, te zvoki in čustva in to je bilo vedno pri meni zelo prepleteno. Čaki pa, si kdaj šla pro oziroma v kakšnem stilu? Niti ne, v bistvu. Mislim, sem imela, od pri 13 leti sem imela prv band in pa smo imeli te glasbene skupine, bende, smo špilali okoli. Bolj tako fun. Pa sem šla v London, sem sicer študirala petje, ampak sem se pa zadnjo leto vrgla v glasbeno terapijo, pa sem pa znotraj tega delala diplomo na nevroloških klinikah, kako v bistvu zvoki pa frekvence pa ta valovanja vplivajo na ljudi, ki so v komah pa v vegetativnih stanjih. Pol pa ja, pol je prišla pa ima, ne, ker v bistvu ta zadnj let te diplome je bil maks moj presesek, ne, tako da in na faks, ko sem hodila in v studiju, ko sem delala in diplomo, ko sem pisala, sem imela njega skozi raven. Pa sem pa še emo rodila, so pa domov prišle, pa sem takrat posnela en duet z Bigfoot mamo. Oh, wow. Tako, malo sem kaplala, sem pa tja, pa sem pa začela bordat. Pa sem se pa res čist temu posvetila, no, da smo mi z otroci pa z Maretom okol hodili. Nekako sem prišla v fazo v najnem življenju, ko je bilo tako, ok, jaz sem glasbenica, ti si športnik. Zdaj, če se hočeva združiti, bo en mogel pa vzeti nekaj od drugega. Ne? Ti imaš nula posluha, tako da po moje vemo, da kam bo ta palca padla. Ne? Tako da ja. Se ti zdi, da, da delaš trenutno to, kar si ti? A veš, kaj je najbolj zanimiv? Da, ko pogledam nazaj, moja največja želja v življenju je bila imeti funkcionalno celico. Družino. Od nekdaj. In jaz mislim, da tudi Marko, ko sem ga jaz spoznala, on je bil na vrhu svoje kariere. Ful uspešen. Ljudje so ga imeli mogoče za malo tako nadzne. Kljub temu, da ni bil, definitivno ni žareval no, neke družinske note. Niti jaz v tistem trenutku nisem vedela, koliko meni to res pomeni. Ampak jaz sem njega začutila takrat in kljub temu, da so bila čist nekje drugi, jaz sem čutila, da je on tist medvedek, on človek, ki bo pa največji family guy. Hmm. In je res bil, ne? In tudi jaz sem tokom tega videla, koliko to meni pomeni. In če sem čist iskrena, pač meni je point v življenju, da sem pomirjena, da rada delam, kar delam, da nekak zadovolim to svojo rast znotraj tega, pa da sem pač svojo družino. Hmm. Moja največja želja še zmer je ena kočica v gorah, pa mojih 9 vnukov, pa jaz, ko pečem rgličke. To je to. Pa tako gora spominov. Wow. Tako da. A vidiš to vizijo kdaj? Ja. Jo. Doskrat si jo predstavljam. Prav vidim. Pa mi otroc vedno zezajo, pravi, ja, kje pa piše, da boš imela 9 vnukov? Sem rekla, ja, bo pač vsak od vas po 3, tako da se je hec znotraj tega, ampak to je bil tudi nekak najin plan z Markotom. Ja. Vedno, mi da sem vedno rekla, sej vas ta šunder življenja je super, pa biti ambiciozen, pa uspešen, pa tako, ampak enkrat, ko se bo najin življenje umiril, sem si pa želela tega. Pač ena kočica tam v gorah, ki bo kidala sneg, pa vozila vnuke bordat, pa to je to. Šla po mlek, pa ja. to je to. Ja, mir. Tišina. Mene je še zmeri najlepši dan v letu, ko zapade prvo sneg in je tišina. Mm. In je res tist mir. Čutiš un zrak, ki se nabere v snegu noter in ga sneg poje in je res una milina in tišina. Magija je v tem miru skrita pa tišini, ja. Ko se jo naučiš sprejeti. Škok ljudi se ne upa biti v tišini, pa sam sabo. In jaz sem bil eden izmed njih. Jaz nisem mogel biti tih, brez, da se kaj dogaja. Strah me je bilo teme, itd. Ne? Sem pa začel to odkrivati, pa malo videl, iz kje te strahovi pa to izvirajo. Pa sem šel v njih, sem videl, da ni nič tazga, da se to sam misli. Ampak, kaj enkrat tišino sprejmeš, pa kaj se ti gud sam sabo, stari, je to nekaj tok lepega. Ja, res.
Zdaj se lahko vrnemo nazaj na uno, eno izmed prvih vprašanj, ki si rekel, če ga čutim. Uh-huh. Veš, ena zanimiva stvar, ki je del tega mogoče, je, meni je bilo včasih tak pač, ne, jaz sem 50 kil težka, 1,60 m, ne, blond, pač mene bo vsega strah. Pač smo bili v tretjem nadstropju v bloku, vem, da ko sem bila sama z otroci, ja, pač okna se nisem upala imeti odprtega, pač do ti bo tretji štuk prišel, ne. Odkar Mareta ni, pač men ni problem, ne vem, biti sama v hiši, ne vem, iti, zanj sem peč sredno čitamo, kot lovnci, nekaj popravljala, nekaj cevi. Pač pajki, tema, uno. Ne vem, kar nek mir je znotraj vsega, tako, lej, v redu je, pač. Noben te ne lovi, noben ni, a veš, pomer se z življenjem, pa tako, no, nek ta moment je prišel. Kako si pa to povezala zdaj s tem, če čutiš njegovo prisotnost? Glih to, ker se je v bistvu v tistem trenutku to ful izrazito spremenil. Mene od tistega momenta naprej me ful velik stvari ni strah. Tako, se pravim, nek bolj mir čutim z dostimi stvarmi, ki so mi bile prej malo neka nervoza mogoče ali pa neka tenzija. No. Ker odbil se je malo tega. No. Ja, v tišini. Ja. V tišini najdeš te zanimiv stvari, a ne? Pa kaj misliš, da je, s kje misliš, da izvira v nas ta, kako bi rekel, dualnost, da nekak konstantno lovimo kot ljudje neke ambicije, neki, kada bi mogli nekaj delati. Ampak pol na konc, če vprašaš vse te ljudi, ki so najbolj srečni, ki so najbolj mirni, se skriva skrivnost, če temu sploh lahko tako rečeva, v nas. Kar pomeni, da že vse imamo. Zakaj je tako težko odkriti to, po tvojem mnenju, malo filozoferiva? Se pravi, odkriti to, zakaj stremimo k toliko, zakaj se toliko ženemo, ali odkriti... Mir. Mir, aha. Ja, po moje glih v tem, ker nas dobesedno zasuje življenje z vsemi temi, to moraš, to je treba, tisto je treba, potreba po preživetju, to moraš imeti, uno moraš imeti, družbene norme... Vse to, ne? In jaz mislim, da se zelo hiter zgubiš ti znotraj tega. Že otroc. Ena stvar, ki jaz, če se le da, če je le možno, nikoli ne delam, jaz vsa nakupovanja, vse, kar je treba, delam sama. Jaz otrok v trgovine ne vozim. Sam iz tega vidika, ker se mi zdi to tako, predstavljaš jim en kup enih stvari, ki niso potrebne, ne? Ki se mi zdi, da jim meglijo tisto, kar si te katalogi zdaj pred Božičem. Razmisel, kaj si želiš. Res razmisel, kaj si želiš. Kaj je tisto? Včeraj smo sedeli, sem rekla, lej, 1. december je, Božičko moramo dati pisma počas, razmislite, kaj si želite. Ne katalog, pa gremo listati. Ja. Kaj si res želite? In če se le da, za rojsten dan, naprimer, nimamo stvari, imamo izkušnje. Se pravi, nekam gremo, nekaj počnemo. Ne? Tle, manevrirati to, da si nekako vsem v stiku sam sabo, ker se res hiter lahko zgubiš v samo temu. Res skrolanju po internetu, kaj vse ljudje imajo, kaj vse moraš biti, kaj vse moraš dosežiti. Pač, ni, za moje pojme ni nobenega moraš. In svet ti pa točno to daje, ja. Ne? Jaz mislim, da me je tudi zato potegnil stran, od jaz sem včasih delal digital marketing, oglašvanje, hardcore. Facebook Adsi, tudi 5 milijonov smo zapravili na mesec tam še, ko sem delal. Zdaj tega ne moram več videti. Ker ta, kako je sploh beseda, potrošništvo, konzumerizem, no, ta veš, usmerjenost v to, da ljudje čim več zapravijo, da se čim več denarja obračajo, da ta kapitalizem hardcore iz zahoda, ki prehaja. Ne več, ne moram. Mi je toliko bolj pomembno, lih zanj sem je pogovor zadarila, da sem razmišljal o temu, ne, kaj bi moral sem dan pred kratkim. Se najboljše. Hvala. Kaj si sploh želim? Ker rabim nič. In sem dojel, da v bistvu nekaj pa si želim. Da ljudje, ki mi dajo darilo, to darilo naredijo sami. Torej, da je nekaj tazga, kar ne moraš kupiti.
Pa je lahko to risbica, pa je lahko to šopak, rožic, dober. Mogoče meni tolih ne bojo prinesel, ampak kaj štekaš. Ja. Da se čuti nekaj, da je neko sporočilo od zadi močnejše, mi to veliko več pomeni, kot pa, da mi, ne vem, kupaš, kaj jaz vem, telefon. A ne? Mm. In tudi moja dva starša sicer sta zelo skromna, kar se tega tiče, sta bila tako, ne smemo si daril kupovati, ne? Daril si ne kupujemo. Jaz sem jim pa vedno tako, pa meni toliko paše obdarovati, tako dati nekaj, a ne? Ja. Sam nisem sta prave strani gledal. Sem mislil, da moram kupiti za čim več denarja in da bo to pač človeku dal nekaj. Onda sem mi pogovorila, to pač nima smisla. Veš, jaz, ko je Marko umrl, sem rekla, da mi je življenje v bistvu dal njega v manjših koščkih v večjih drugih ljudeh. Oh, shit. Tako na nek način so okrog mene stopili ljudje, kakšni so že bili, ampak tako zelo malo, ker mi smo bili res tista celica in so bili bolj v okolici, so stopali zraven in smo zdaj res povezani. In res vsak od njih se mi zdi, da ima eno njegovo karakteristiko. In ko sem imela rojsten dan, ko so me sprašvali, kaj si želim, je bilo glih to. Da takrat 21, ko me Mare sprašoval, kaj si želim, sem lahko, jaz si res ne želim nič, ker imam feeling, da imam res vse. Ja. Pač vse sem imela. Še tuširala sem se v kupalnici, se spomnim en teden prej in sem bila tako, koliko je življenje ne fair, da imam jaz njega, pa vse to, eni pa nimajo, ne. Tako, wow, ne. In pol leto zatem si nisem nič zaželela, ker sem imela občutek, da itak me nič na osrečo ali karkol mi daš. Materialen ga. Da nič na za dost dober. No, zdaj, leto sem si pa v bistvu sama želela čas z vsemi temi ljudmi, ki so delček njega. Wow. Tako da nekak zbrati vse te ljudi na kup, pa imeti na nek način njega. Vseh wow. njih. No. Ampak zanimivo mi je, ker si to rekla, je, da ta delček njega, ki ti vidiš v njih, ne, ta delček je v bistvu v tebi. In ti ga v drugih vidiš, tako kot neke mogoče malo bolj stvari, ki te motijo, ne? Ponavadi vidiš v drugih ljudeh, to sam pomeni, da je to nekaj v tebi, kar moraš opraviti. Ne? Tako da, če dobro premisliš, v bistvu je celota njega znotraj tebe. Verjetno, ja. In jo ti samo projeciraš skozi druge ljudi, zato da jo mogoče lahko začutiš v fizični formi, ali kako bi rekel. Niti ni fizična, ne? Taka. Ja, se ti ljudje so vedno bili, ne? So vedno bili v bistvu okoli, pa jih nikoli nisem videla na tak način. Ja. Zdaj pa pač reš, moj sin prav, za eno mojo prijateljico prav, mami, ona je res kot dadi, sam ženska. Wow. Zdaj, ja, zanimivo, ne? Lepo je to opaziti. Ja. Tako spomini preživijo. Ne tako, mislim, ajde, slike, videe itak, ampak če dobro pomisliš, ni video tist, ki ti daje spomin, ampak nek občutek se ti vrne, ki si ga mogoče v tem dogodku ali pa video takrat že čutil. Se ti mogoče mal se ga spomneš. Ne? Se mi zdi ful lepo, da smo vse sposobni spomniti občutkov, ne samo biti konstantno pod nekimi impulzi iz okolice, ki nam govorijo, kako pa kaj bi mogli mi zdaj čutiti. Ne? Ja. Ne, občutki so res neki, ker si možeš dati prostor, da jih občutaš, pa tudi čas. Ja. Jaz sem začela takrat, ko je Marko umrl, sem mu začela pisati eno kot dnevnik, recimo. V bistvu njemu. Cel ta čas, ko pišem to, pišem njemu. Ampak sem v bistvu pol skozi čas ugotovila, da kljub temu, da jaz to pišem njemu, jaz to pišem za svoje otroke. Ker so noter pač najni spomini, besede, ki jih je on uporabljal, stvari, ki se dogajajo zdaj znotraj našega življenja, kakšni momenti njihovi. Ne? In pol v enem momentu sem bila tako, sam se ja, se pač moj otroc bo na koncu to brala, ne? In bo je to tudi najni spomini znotraj tega za njih. Ne? Veš, da moja mami tudi mojemu očiju to piše. Že 4 leta. Koliko. A res? Ja. In nimam niti občutka, da bi rad to videl, ne, kot otrok mogoče, da ti povem, ker se mi zdi to ena toliko lepa oblika ljubezni, ki je drugačna, kot je moja oblika ljubezni do nje ali pa do očeta, ne? Da je en element zraven, ki je samo vajen. In ga tudi otrok ne bo mogel razumeti, ti ga boš pa vedno lahko.
Ampak jaz sem jo vprašal, zakaj to dela. Pa bom tebe vprašal isto. Ampak čisto iskreno mi je rekla, zato da je meni lažje. Da samo da misli lahko dam ven. Da ne ostajajo v moji glavi. In da imamo v bistvu občutek, da ta vez med nama še zmer obstaja. Kako ti to vidiš v bistvu? Nekaj je ok, da bojo tvoji otroci to imeli, ampak tako čisto iz sebičnega mogoče vidika. Zakaj to delaš? Ne, definitivno ne zaradi otrok. Ja. To je bila sam posledično misel, ne? Uh-huh. Da pač bojo tudi oni lahko spoznali najo mogoče kot celica skozi to na nek način. Ampak ja, bolj je bilo to, da imela sem vse to, kar je od njega ostal, ampak manjkal mi je pa to, da sem lahko z njim komunicirala. Glih ta, ne glede na to, kaj jaz verjamem, kaj jaz čutim, vsi te spomini, vse to, svali pa to. Eno je dotik, eno je pa komunikacija. In nekako tudi Instagram profil moj, ne? Jaz nikoli nimam čutka, da jaz to dajem gor, zato da drugi ljudje vidijo. Pač mogoče kakšna stvar, če naredim tako kakšen collab s kom. Ampak drugač pa vse te naše osebne stvari imam jaz skozi nekako dajem gor tudi kot neke vrste zapis, kot neke vrste dnevnik. Mm-hmm. Nekaj tako, to bo ostalo. Jaz sem vseeno od Markota ta Instagram profil, ki ga grem tokrat pogledati. Stvari, ki jih je on gor, da je kaj napisal spodi. Tako. Kot ene vrste v bistvu zapis tudi mojih čustev, ne? Veliko mojih objav je tudi pač, v bistvu je zlijan svoje čustva tam gor, pa me pa kdo, ki je prepozna, pa jaz pozabim, da to, no in koliko ljudi gleda, ne, pa bere, pa me tako, čau Nina, pa jaz tako, oh shit, sem res, res, ne. Tako da ja, pač mislim, da bolj iz tega, ta želja po komunikaciji, da mu vsem povem, kada zdaj, če bom pa dala na papir, bo pa on to lažje razbral iz mene, kakor če mora brati moje misli. Tako, abstraktno. Ej, jaz sem tudi na ta način dosti to videl. Zato, kakor nazaj gledaš te stvari, ki si jih napisal takrat, prav začuteš un moment, kolik, mogoče za milisekundo, ampak se ti vrne, ne? Ja. In pri meni ta občutek nikoli ni negativen, neprijeten, ne vem, kako bi rekel. Vedno je nek občutek ponosa, da sem to naredil, ali pa sreče, miru. Tako da je mogel iti ven in da je to sam način, kako gre ven. Ne? Da ne ostaja nek v zgodbicah, ki niso nikoli pač zapisane. Ali pa... pa vedno tudi razmišljam, kaj če bom ful pozabljala, ko bom stara. Ja. Ušla pa malo ta zvezek prebrat, pa se bom kje spomnila. Ampak dejstvo je, da tudi kakšne stvari ti izletijo. Ne? Kakšne besede, ki je on uporabljal. Mi smo imeli kup enih takih blesavih besed, pa nadimkov, pa ne vem kaj. Ne? A imaš kakšno top of the head? Bruskič je bil pivo, so bila na vikendu, da mi je Bruskič, pa ne, so ok. Bruskič? Bruskič. Poča, kaj sem imela kakšne take? Ta malo ga je Billy klical ful doskrat. Emica je bila itak njegova Lupita, dobro, to je pač tako Bahama mama. Aha. Je mene doskrat klica tako, ne vem, ful enih takih blesavih stvari je bilo, no, ki jih pač, ja, mogoče grejo s časom in se ful bala tudi tega, no. Sem imela, lažje sem dihala, če napišem stvari, pa da grem lahko nazaj, se vrnem na njih, pa se kdaj nasmeješ, tudi se konc koncu tudi mame to delajo za otroke, ne, te smešne stvari, ki jih otroci govorijo, ne, pač pozabaš sleti, ne. Ja. Včasih mi kakšna misel gor pride, pa rečem vedno, da jo bom pač dal ven in če slučajno bo neprijedno ali pa karkoli ne rabeš odgovoriti. Ampak če bi mu lahko nekaj rekla, Markato, zdele, če bi bil on kle, kaj bi mu rekla? Da naj me počaka, kjerkoli je. V koči v gorah? Ja. Lepo. Všeč mi je pri tebi nekaj, in to je to, da ne glede na to, kaj se je zgodil, ni to tvoja identiteta. In mislim, da je to ono, kar si hotla prej povedati. Pa spet, jaz sem samo opazovalc, to nima veze.
Ampak tvoja identiteta je zdaj vidva oba, plus otroci seveda, skozi tebe. A ne? Ni, meni se je pa to zgodilo in zdaj bom jaz vsem pač to zgodbo govorila, zato ker mi to zdaj daje identiteto in jaz to moram. Ne? Ne, sploh ne. Prvotno, v bistvu, zakaj sem sploh šla v to, da sem na glas govorila o tem, je bilo, ker je bilo toliko velik ljudi, ki so imeli podobne stvari in so mi pisali in so iskali neke odgovore in tako da sem se malo počutila, zato ker je bila moja zgodba v javnosti tako, kakor da je nek namen k temu. Da mogoče pa pač, ja, jaz sem imela ful lep support od ljudi, ki jih sploh nisem poznala. Mm. Res lep support. Vmes so bili pa ljudje, ki tega nimajo. Mm. In ja, velik, sem pa tudi jaz občutila tudi, kdaj je to strana, ne, ker se je ljudem lažji stran obrnt, ker ne vejo oni sami pri sebi, kako reagirati. Ja. Njim je neroden. Jaz nisem nobenemu za to zamerila, ker sem pač vedela, da ta nesigurnost in ta problem izhaja iz njih samih, ne v relaciji s tem, kaj se meni zgodil. Mm. In mogoče iz tega razloga, no, da če sem lahko komu kaj odpomogla, če sem lahko komu dala kakšno idejo, če sem lahko komu dala kakšen namig, kako pristopati mogoče do koga, karkoli je bilo zame že dost v tistem momentu. Ne. Hkrati pa, kar pa tudi je neka podlaga v zadi pri določenih stvarih, ki jih delam, se mi zdi pa tako, da ne vem, v mojem primeru jaz sem Markota doživljala res kot enega toliko posebenega človeka, z eno toliko posebno energijo, ki se je res na nek poseben način dotaknil vsazga. In s tem, da sem mogoče jaz njegov nasleden korak, ja, v družinskem, v tej večji sliki, absolutno. Hkrati bi pa tudi rada, da za njem ostane še več, kakor je do zdaj. Mm-hmm. Zato tudi pač projekti, ki jih delamo, zato tudi ta film, ki bi ga rada naredila, ki je, vse to je v bistvu nekak na nek način ta ljubezen, ki bi mu jo jaz drugač dajala, če je tukaj, mu je mogoče dajem skozi to, da ga na nek način ohranjam tudi za druge ljudi. Ja, ja. Če boš rabila kakršnokoli pomoč, filmmakersko itd., to bo nasleden, nočem nobenih identitet dajeti, ampak karkoli boš rabila, bomo pomagali. Super. Če lahko karkoli. Hvala. Ja, valjda, mislim. Ja, jaz mislim, da en človek lahko veliko doseže, ampak to, ki pa lahko doseže več ljudi skupaj, pa je pa čist nekaj drugega. Meni je edin namen važen. Tako jaz, ne vem, začutim. Mravljince dobim, zdaj sem jih dobil med najnim pogorom, po mojem, 50-krat stare. Zmrazil me je, po mojem, zbolil jutra. Ampak, ja, ampak je, vem, iz kje prihajajo, ne? Vem, ja. Vem. Neki mi je poznano, pa neki bi zelo rad podprl, pa všeč mi je namen, ki je stoji za tem, kar delaš in kar živiš, ne? In ni to nekaj tazga, ki si zmisliš, to je nekaj tazga, po mojem mnenju, ki je že cel čas v tebi, življenje ti pa da pot, da ti to, ko ugotoviš to in lahko to živiš, takrat se šele začne pol iz vseh kanalov, tako ki si sama rekla, prihajati ljudje, pa priložnosti, da samo momentum se razvija in te sam tako poriva v tisto smer, ki moraš iti. Ja. In ko se taki ljudje najdemo, mislim, da drug drugmu lahko veliko damo, pričakujemo pa nič. In je temen lepo, no, v življenju. In zato imam tudi rad podcast, ker spoznam ljudi in ti bom čisto iskreno povedal. Jaz sem se hotel na ta podcast danes ful pripraviti. Ful. Ker sem rekel, verjetno bo tematika, ki je globoka, rad bi imel dobra vprašanja, rad bi bil pripravljen, rad bi potegnil ven vse. Vesolje mi ni dal šanse. Ali je ta mala jokala, ali je sem mogel nekaj zrihtati. Danes jutri sem se hotel pripraviti, sem ugotovil, da imam ena na ena session, tako da sem zamudil. In sem bil tako, da prav fuck it. Ja. Ne bom niti zapisal nič, niti karkoli vprašanj si dal kamarkoli, bom videl, kaj bo pač, zakaj mi vesolje, tako da mi sem zelo hvaležen, da sem to naredil, ker se mi zdi, da sem vse, kar bi mogel, lahko vprašal. Ne? In da je samo pelal nekako, se to je samo. To je ta flow. Ja, ja. Bi te pa eno stvar vprašal še. In sicer, kaj je nekaj tazga, kar te je Marko naučil? Definitivno kako živeti, pa kako
Ja, v bistvu, v polni sliki, kako res živeti, pa kako uživati življenje, pa kako me trati brez pričakovanj. Tako, kakor do neke faze sem mogoče bila ena oseba, pred njim se mi zdi, da je bil on v osnovi eno ogromno darilo tudi men. In ti njemu, ne? Absolutno, ampak tako, če gledam samo iz svoje strani, res tako ogromen me je naučil, pa ogromen mi je dal in mi v bistvu še vedno daje skozi to. Ženske moškim, takim moškim ogromno date, ne? Tudi moja žena men ogromno. Ker je videla v men, tako, kaj si ti v njem videla nekega medvedka, si rekla, ne? Je ona videla v men veliko boljšega fanta, kot sem jaz takrat projeciral. Kaj misliš, da si ti njemu dala? Stabilnost. Pač ja, mislim, da tudi to, no. Vse te neke oznake, ki jih imamo, ne? Pa border, pa pravnik, pa uno, pa ne vem kaj, nam dajo kot neko etiketo, kaj to mi smo, ne? In jaz mislim, da skozi življenje, ki ga je on živel, je spoznal veliko enih ljudi, veliko enih preprek, veliko enega nezaupanja se je ustvaral tudi iz njegove strani in jaz mislim, da pač, ja, definitivno pač ta brezpogojna ljubezen in da si lahko z nekom res to, kar si. Čist nič drugega. Dom mi pride na misel, sidro, ja. Ne vem, skje to, ampak... Dom, stabilnost, pač. Neki, ne glede na to, kjerkoli je bil, je lahko prišel domov, a ne, mislim. Ja, v bistvu to, kar sem tudi prej rekla, ne, ta dom znotraj osebe, ne, znotraj to, celica. Hiše, ne. In ja, kamorkoli smo mi šli, smo bili doma, v bistvu, ne. Ful lepo. Če bi jutri umrla, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? Ljubezen. ja, ljubezen. Pač jaz mislim, da pozitiva ljubezen sam do sebe, pa do ljudi okrog sebe. Na konc res, če imaš rad življenje, če ljubiš življenje, če ljubiš sebe in če ljubiš ljudi okrog sebe, pač ne morejo iti stvari. Grejo lahko na robe, ampak kor je lep. Tudi če grejo na robe, je vedno nekaj lepega. Lepo. Nina, jaz sem zelo vesel, da si prišla dan sem. Hvala ti ful, da deliš zgodbo, kakor jo deliš. Samo eno pristnost čutim, samo eno ljubezen čutim. Ne sam jaz, verjetno tudi vsi, ki bojo tole poslušali, tako da bomo veseli res vsazga. Tudi komenta, če boste napisali kakršno koli sporočilo, sam napište. Tebi pa želel, ja, da še naprej akumuliraš ljubezen in jo stresaš po svetu. In verjamem, da se bojo poti še kdaj prekrižale, ampak zaenkrat ful hvala. Z veseljem. Jaz sem... Sem imela luštan in tudi jaz sem začutila neko tako, tako kot sem ti že prvotno v prvem stiku rekla, neko lepo energijo, tako da še kdaj. Hvala lepa. Še.